Živjo, tukaj Mare iz The Nutrition Teama in danes bomo enkrat za vselej pojasnili, katera oblika vadbe je superiorna za kurjenje maščobe. Ali je to aerobna vzdržljivostna vadba, katero so dolgo časa znanstveniki promovirali kot najboljšo obliko vadbe za kurjenje maščobe, ali pa je to novi, moderni HIIT trening, ki ga sedaj vsi opevajo in pravijo, da je najboljši. Da vidimo, kaj je res. Za boljše razumevanje si bomo pomagali z grafično ponazoritvijo. V redu, pa začnimo. Modra črta ponazarja človeški bazalni metabolizem, oziroma RMR, Resting Metabolic Rate. Ta metabolizem pomeni v bistvu, koliko kalorij človeško telo porabi v popolnoma mirujočem stanju. Je dokaj nerealno, in se uporablja zgor kot referenca, kaj ti ljudje redko samo ležimo. Ampak to je metabolizem, ki porablja kalorije samo zato, da človeško telo preživi. Nad modro črto imamo kalorije, ki se porabljajo iz glikogenskih zalog, torej OH, glikogen iz mišic in glikogen iz jeter, ter sladkor v krvi. Pod črto imamo kalorije, ki se porabljajo iz telesne maščobe. To so te kalorije, katere želimo kuriti. V redu. Zdaj pa si poglejmo, kaj se dogaja, ko opravljamo različne tipe vadbe. Pa začnimo. Aerobni trening. Začnemo s treningom, točki nič. In kot vidimo, del kalorij prihaja iz glikogena, večji del pa prihaja iz maščob. Prav zaradi tega fiziološkega dejstva so športni fiziologi dosti časa mislili, da je to najboljši tip vadbe za kurjenje maščobe, saj med samo vadbo, kot vidimo, porablja največji del kalorij iz maščob. To so kalorije, ki jih porablja iz maščob in to so kalorije, ki jih porablja iz oglikovih hidratov iz glikogena in sladkorja. Ok. Gremo dalje. Naslednji je povprečen fitness trening. Zdaj, tukaj ne govorimo o fitnesserjih, ki so resni, ki pridejo in res odtrenirajo svoje, ampak govorimo o temu, kar nažalost prepogosto vidimo v fitnessih, da se fantje in punce več ukvarjajo s svojim telefonom in svojimi kolegi, kot pa s treningom. In tak trening ima približno tako kalorično porabo. Večina kalorij pride še vedno iz glikogena in OH-jev, zaradi tega, ker je to vse kljub temu intenzivna vadba, saj to vključuje trening z utežmi, vendar, ker se vmes je veliko pauz in pogovorov, je del energije prihaja tudi iz maščob. Ok. Takole. Ponazorimo. In še tukaj iz maščob. V redu. In sedaj nazadnje še HIIT trening. Torej HIIT trening je, definicija je High Intensity Interval Training. To pomeni visoko intenzivni intervalni trening. Tukaj govorimo o intervalih na kolesu, šprintih, tudi vaje z lastno težo, vaje z utežmi. Vse, kar pomeni, da imamo kratek, zelo intenziven interval, največ 30 sekund, in potem pauzo, 30 do 45 sekund, odvisno od pripravljenosti posameznika. Ta vadba, če je pravilno izvedena, je izjemno intenzivna. Kar vidimo tukaj, da med samo vadbo, ki traja 20 minut, porabljamo izključno glikogen. Torej, energija za delo prihaja izključno iz glikogena. Maščobe tukaj niso vključene. In sedaj bi se marsikdo vprašal, zakaj bi bil potem HIIT trening tako dobro za kurjenje maščobe, če vendar med vadbo porabljamo samo glikogen? Odgovor je v temu, kaj se dogaja s telesom po vadbi. Kajti, kot smo videli pri prejšnjih dveh vadbah, pri aerobni in pri poprečni fitneserski, se je poraba kalorij zaključila takrat, ko se je zaključil trening. Pri HIIT-u pa temu ni tako.
Kot vidimo tukaj, ponazorjeno, tako izgleda graf HIIT treninga potem, ko je končan. To vse so kalorije iz maščob, ki jih porabljamo po koncu HIIT treninga. Ki vidimo, da grejo učinek dejansko traja vse do 48 ur. Najmočnejši je prve 3 ure in potem pada do celo 48 ur, če je bil trening resnično intenzivno narejen. Zakaj se to zgodi? Bomo na kratko razložili. Gre za učinek, ki se imenuje EPOC. Excessive Post Exercise Oxygen Consumption. V osnovi gre za to, da pri tako intenzivnem treningu, kot je HIIT trening, nastaja v telesu poškodbe in pa velik primankljaj kisika. Zato, da telo to stanje ponovnoma po treningu vzpostavi, da vrne vse, da napolni energijske zaloge, da izravna dolg kisika, da popravi celične strukture, da znova vzpostavi pravilno hormonsko stanje, zato je potrebno ogromno energije. To je ta energija, ki jo seveda telo po treningu pridobi v glavnem iz maščob. In raziskave so pokazale jasno, da ni za kurjenje maščobe ni pomembno, koliko dejansko kalorij porabimo med samo vadbo. Temveč je pomembno, koliko vseh kalorij porabimo, torej med samim treningom in po treningu. In tukaj je HIIT trening več kot očitno dominanten. Saj, če si pogledamo te ploščine porabo kalorij in primerjamo s tema dvema treningoma, je razlika več kot očitna. Torej ja, HIIT trening je najboljša oblika za kurjenje maščobe. Za konec pa še eno pomembno opozorilo za vse, ki bi radi shujšali. Brez prave prehrane žal ne bo šlo. Nedavni študiji so posameznikom dali možnost trenirati 5 ur na teden z profesionalnim olimpijskim trenerjem. Od tega celo 2 uri visoko intenzivne vadbe, ki kot vemo kuri veliko maščobe. Vendar so jim pustili, da jedo kar želijo. Po 12 tednih je bil rezultat ubogih 1% izgube telesne maščobe. To je malo. In jasen dokaz, da brez uravnotežene prehrane žal uspeh ni mogoč. Staro fitness pravilo je you can never out train a bad diet. Držite se ga. Ta članek je v pisni obliki objavljen tudi na naši spletni strani, tam so še določeni detajli in pa nekaj zanimivega za vse, ki bi si radi naredili tedenski razpored vadbe, glede na vaš somatotip, torej ektomorf, mezomorf in endomorf, saj vsak tip telesa zahteva svoj pristop za optimalen trening in optimalne rezultate. Torej, pojdite na www.denutrition.com ali pa na koncu tega videa kliknite na Learn More. Če pa ta video gledate na YouTube, poglejte v opis treninga in tam bo povezava do članka. To je to. Hvala za pozornost. Če želite, da na kakšno vaše vprašanje odgovorimo v rubriki Vprašaj The Nutrition Team, ga prosim zastavite v komentarjih. Če vam bil video všeč, ga delite s prijatelji in nam dajte kakšen like. Se vidimo v naslednji oddaji Vprašaj The Nutrition Team. Živaj.